živijo. Živijo. Dan samo neki poseben obisk, vidimo. Smo prinesli malo peciva. Super, hvala. Pa nekaj toplega za pit. Hvala. Ja, mrzlo je zunaj, mrzla. Malo grejemo. Lahko ti ponudim čaj? Ja, prosim. Je domač? Domač. Iz našega vrta ga jeseni posušimo in pol imamo za zimo. Tamle pa je ena huda kitara, od koga pa je? Moja. Igram kitaro že v bistvu iz najstniških let, takrat sem začela. Zdaj pa nam zelo prav pride, ker mi vsak dan v bistvu jo uporabljamo pri molitvi, pa jaz delam z mladimi. Bi rekla, vsak dan igram, no? A jaz sem tukaj edini fant. Ja, načeloma, veš, zdaj si v ženskem samostanu in tle živimo samo ženske. In če pride moški v hišo ali pa en fant, tako kot si ti, potem so sem določeni prostori, kjer vas lahko sprejmemo. V drugih prostorih pa rečemo, da je klauzura, ki je rezervirana samo za nas sestre. Ja, lej, tam levo, še enega fanta, glej. A je še en fant? Ja, pa res, ja. To je pa papež Janez Pavel II, ki je zelo priljubljen in ga imamo radi. Ampak to je kip, ne? To ni živ moški. Kakšen je pa vaš vsak dan? Ja, zjutraj začnemo z molitvijo. 20 do 7 imamo molitev, tako da ene malo lažje vstanemo, en malo težje. Potem ima vsaka svoje dolžnosti, aktivnosti čez dan, jaz delam z mladimi. No, jaz pa mogoče precej časa preživim med otroki. Sicer poučujem tako verok na petih župnijah, tako upam, da poučujem otroke, pa da jih ne muči. No, tudi poučujem polščino. S čim se pa vi ukvarjate? Ja, poleg tega, veš, moje prvo delo je, ne, to, kar delamo sestre, da molimo za vse vas. Recimo, danes bom molila zate, ker sem te srečala, pa za Zojo tudi. Ne, če ne, poleg molitve imamo pa še zunanje aktivnosti, gremo ven. In jaz grem vsak dan na televizijo Slovenija in tam pripravljam oddajo Obzorja duha. Kaj pa delate v prostem času? Ja, to pa vsaka dela to, kar najraje dela. Recimo, jaz se vedno izborim kakšen čas za šport, tekam, ko imam čas, ali pa s fanti pri veruku nogomet igram. Vsak si izbere to, kaj rad dela. Mogoče v soboto pa smo mi sestre pogumno šle drsat, ne? Ja, to jaz sem šla prvič v življenju drsat, tako da si lahko me predstavljate tako na drsalkah. Kako se pa pravilno imenuje te rute, ki jih imate na glavi? Pravilno slovensko se reče pajčolan, ne? Ker je to kot nevesta, ki je pokrita in ima in mi smo tudi neveste od Kristusa, ker smo posvetile svoje življenje Bogu in nosimo taka pokrivala, rute, da smo prepoznavne, ne? Da veste, da smo sestre. A se vi tudi poročite? Ja, poročimo se, viš, kaj imam prstana, ne? Tak, sem ne poročimo se tako z osebo, moškim, ampak obljubimo Bogu, da bomo vedno mu bile zveste vse življenje in da živimo po treh zaobljubah, mi rečemo, v boštvu, čistosti in pokorščini. Zdaj pa ne vem, če to, ki ti poznaš, kaj to pomeni živeti v boštvu, ne? Ne. Se pravi, da nimamo nobene lastnine. Recimo, če hodeš v službo, dobiš plačo, ali pa če učiš verok, dobiš tudi nekaj plačanga, ampak tisto ne pripada tebi, meni, ampak damo skupno blagajno in sestra Anja je zdaj naša ekonomka in ona potem razpolaga s temi sredstvi, ker mora skrbeti, da plačamo elektriko, vodo, kurjavo, ne, da imamo za vse dost, vse si porazdelimo. Jezus, ljubi te. To je kapela, kjer vsak dan se sestre zberemo in molimo. Skupaj molimo dvakrat na dan in k temi molitvami lahko prije kdorkoli. Jaz danes potrebujem kolo, a mi boste pomagali napumpati, ker še nisem imela časa. Lahko je. No, prav. Kak sta dobra. A to morate vi kar same delati. Ja, veš, pri nas ni fantov pa moških in se moramo kar znajti. Ampak jaz to rada, kaj se naučim novega. Pa kakšno težje popravilo, ki jih same ne zmorete. Ja, no, to potem pa prosimo, koga, na primer, vrtala še nisem. Ampak mogoče se pa kdaj naučim.